oziroma dober dan. Kot vidite, danes nosimo očala in vsi zvoki nas motijo. To pomeni, da je bil dober nov let. Spat smo šli v 5 zjutraj. Ja, lepo silvestrovanje je bilo. Ja, v glavnem najprej srečno, veselo novo leto, zdaj pa lahko začnemo z vlogom. Hejho, dobrodošli nazaj na najinem kanalu, z vami sva spet Ponč pa Sonč in to je tretji dan dnevnih vlogov po Beogradu. Odločila sva se, da tretji pa četrti dan združba skupaj v en vlog, ker se v bistvu jutri že odpravljava proti domu. Če si niste pogledali prejšnjih vlogov in pa kako je izgledalo včerajšnje silvestrovanje, vam bova spodaj v opisu pustila vse povezave do preteklih vlogov. Danes je na razporedu ta prava srbska razpaljotka. To nas čaka zvečer, do ta cajt imamo pa kar nekaj fraj cajta. Za današnji dan se je super odločila najina agencija, da bojo cel dan imeli žurko. Tako da že ob 12 so se odpravili na splav žurat. Pač, mi da se pa malo starava. In se reka, ne, ni šans, da greva ob 12 žurat. Tole pa ni za naju, ne? Tako da sva rekla, da bova v bistvu popoldne preživela po svoje in si šla še kaj lepega pogledati. Tukaj sva tudi vključila vas, v bistvu v prvem vlogu sva vas vprašala, kaj nama priporočate, da si greva danes pogledati. Dali ste nama ful lepe predloge in v bistvu najbolj zanimiv se nama je zdel muzej Nikole Tesla. Sploh v bistvu, ker je naš Ponč malo fan Nikole Tesla. Tako da ja, res sva ga hotela iti pogledati, če noben od naju ni bil tam. Ampak, nažalost, ker smo prvega, je vse zaprt. Če bi si torej radi v Beogradu šli pogledati kakšen dober muzej, vam tega toplo priporočava. Imate pa recimo tudi muzej vzduhoplovstva oziroma letalstva, ki je 15 km stran iz Beograda in je ful velik, v bistvu boste videli cel kup enih avionov in pa praktično cel popoldne lahko tam preživite. Zdaj ja, ker so nam nekako ukradali tale muzej, so vam mogli nekako drugače znajdati, pa so rekla, enač, imamo pa malo bolj v easy dan, pa se pojva igrati Beograjčane, lepo nekam na eno kavico, na sončka, ker mimogrede, mi imamo 14 stopinj zdajle, kar je noro toplo za ta del leta. Tako da se vidimo pa na eni kavici. Medtem, ko se pa sprehajava po ulicah Beograda, se pa lahko še na parih mestih ustavimo, da vam poveva o kakšnih tako ikoničnih zgradbah, kakor je tale za nama. Tole je SKC oziroma Študentski kulturni center Beograda. Znana je v bistvu po tem, da so se tukaj prirejali koncerti, ker je imela Srbija oziroma nasplošno Jugoslavija ful močno rock sceno včasih, tako da tele so špilale same legende. To je pa noro, se pravi, že pol ure iščeva neko kafano, da bi šla na to eno kavico. Pa je nenormalna gužva, pač čisto vse mize so zmeri zasedene, dejansko bi mogla čakati, pa se nama ne da. Na začetku sva še optimistično iskala mizo, da bi na sončku dobila. To je pa sploh projekt nemogoče. Prvič, ker niti ni pač barov, ki bi bili na sončku, ko so to visoke stavbe, tam, pa so, da je slučajno malo odprtine. Pa nimaš šans, da bi se kako vse. Ni variante. Tako da zdaj greva se v bistvu že čist parkala Megdanu, pa upava, da bomo mogoče tle kaj najdla. Držite pesti. Tok cajta so iskala tole najino kavo, da so že lačna vmes ratala, tako da se bova zdaj zadovoljila s klobasicami. Domačim, dobre so. Sočne. Ej, ta crunch. Še ena zanimiva stvar, ki smo jo izvedeli prvi dan na vodenem ogledu mesta. Se pravi, za mano se v tem parku Kalemegdan nahajajo tudi Istanbulska vrata oziroma Istanbul kapija. Zdaj, zakaj Istanbul kapija? Torej, tukaj je vodila včasih pot direktno do Istanbula. In zdaj, ko smo ravno pri Istanbulu pa Turčiji, kakor sem že včeraj povedala, Otomani so nekaj časa imeli okrilje nad mestom in to se pozna tudi v jeziku. Recimo kapija, kapi so vrata in če so prav razumela, v bistvu potem Srbi so samo dodajali te končnice ja na koncu turških besed in so dobili nekako potem srbske besede. Recimo dober primer je tudi rakija. Raki, ja.
No, pa da ohranjamo tudi malo narodne zavesti tukaj v Beogradu, v Srbiji. Verjetno veste, kdo je Edvard Rusjan. Če ne druga, ste slišali, da imamo letališče Edvarda Rusjana v Mariboru. No, ta človek je tukaj pustil kar velik pečat. Predvsem je zapečatil svojo usodo. Is that he doesn't understand how evidence works. But you know what? He will. Predvsem je malo zapečatil svojo usodo tlele. Skratka, on je hotel sprobati svoj ta nov zračni zrakoplov, če to deluje, če to leti. In tlele v Beogradu je en tak zelo tipičen veter, ugoden za letenje in je rekel, enač pa dajmo to tlele sprobati. In ga je vzletel, ampak je bil veter premočen in je strmoglavil skupaj s tem zrakoplovom direkt tukaj spodaj. In ja, je pač umrl. So pa iz te razbitine potem vzeli en del tega zrakoplova in ga lahko najdete v srbskem tem muzeju letalstva. Po priporočilu Brankota sva se zdaj še odpravila v predel Skadarlja, kjer v bistvu je taka Bohemska ulica. Ja, pravijo, da naj bi se včasih tukaj zbirala samo ta prava beograjska gospoda. In ja, se je res kar taka zanimiva ulica. Tukaj boste najdeli tudi med drugim ful enih barov, restauracij, nočnih klubov, pa seveda trobače, ki špilajo na polno, pa tudi kakšen malo kolo, kar sred ceste malo zapleše. Če boste hoteli priti do sem, samo v Google napišite Skadarlja, pa vas bo popeljal na to ulico. Midva se bova pa zdaj še sprehodila čez njo. Hvala, Branko. A se vpraša na japonsk, diagonalen prehod za pešce, čez cel križišče. Ja, za razpaljotko se je pa treba uštimati, skockata. Seveda. Zdaj gremo pa na tradicionalno srbsko večerjo, na razpaljotko in to na splav. V bistvu, ki se nahaja na reki Savi, Sava, po mojem. Ja, se je, ki je tam gor Kalemegdan. Pejva. Pejmo hit. Jaz sem mislil, da si rekla, da gremo na splav, ne na bajto na vod. To je cela bajta, ja. Zato pa so diskoteke noter. Le to, no. Evo nas, koliko je fino, fancy. Činkolo, binkolo. Opa!
ona je iz razpaljotke. Fino je bilo. Tale žurka je pa bila. Odlično, res toplo priporočava. Pač nama se zdi, da je bilo skoraj bolj ta žurka, kot včeraj una posilvestrska žurka v klubu. Čisto je bilo dobro. Res je bilo hudo, ja. Papali smo dobro. Dobra hrana, pa pivo, pa dobro, pa muska, pa trobači. Ni da ni. Dobro, v glavnem samo top. Mava pa Adin eno pripombo, pač kar sicer ni stvar razpaljotke, ampak je bolj stvar Srbije, pa jo bova zelo malo pokomentirala. In sicer midva sva tako vesela, da smo v Sloveniji ukinili kajenje v notranjih prostorih. Ja. Ker mi nekadilci, mislim, smo se kar razvadili, bi rekel, in je grozen, ker se noter kadi, prav... Ja, meni je kar začel dušiti, mislim, kar glava me je začela bolj do tega dima, po mojem. Noro. Pa ker vidiš undin, ker vse je Ja, tako... ker begin je ratal, vse pač tako sam, hvala Bogu, da mi tega v Sloveniji nimamo več. To pa res. Tako da Slovenija, to si dobro naredila, dobiš kljukce od naja. Ja, sva pa drugače med ta prvimi tukaj nazaj v hotelu, sva nekaj pogruntala, ne? Midva niso več rosno mlada. In to se pozna na večjih področjih. Prvo je to, da vsi so šli zelo naprej žurat, ene par se nas je pa pač odločil, da gremo raje v hotel pa spat. Druga stvar, regeneracija po žurkah. Pač meni ni jasen, kako so te modeli in modelke po včerajšnjemu silvestrovanju šli danes na celodnevno žurka party, se pravi najprej od 12 party boat, pol razpaljotka in pol še naprej v klub. Kako? Mislim, sej ne rečem, pač ta razlika v letih se res pozna. Sej 8 let nazaj sem bila jaz čez ista kle v Beogradu. To sam žurka, sam pali se, a ne, pa čez dan, ker noč smo vstali, čez novi smo bili, pa pač hodili na oglede, tako da 8 let se zelo pozna. Zdaj pa spijem eno rakijo preveč ali pa en pil preveč. Sem pa 3krat bolj bogi, kot sem bil 10 let nazaj, res. Inač, pejva zdaj spat. Pejva spat. Ej, Cindy, še dobro, da snemava vedno samo, ko prideva pa greva. No, dobro, tega ne bomo gledali, ker vse čist. Dobro, da niso videli pol ure nazaj, kaj še ni bilo. Vsega lepega je enkrat konc, zdaj moramo pa domov. Jo. Ne, jo dam, tle ostan. Prid. Pa. Kakšne gužve na meji, to je pa noro. Toliko cajta smo čakali na srbski meji, da nisem mogla več zdržati, bilo je treba lulati. Zdaj pa lovimo buskaj nek. Spredi nam je ušel. Bus sva sicer ujela, a ne, to ni bilo problema, ker se je zataknil za ene 3 do 4 ure čakalna meja za vstop v Hrvaško. Mislim, da se bomo danes kar načakali. Dolga bo do doma. Izklicna cena oziroma čas je 3 do 4 ure, upajmo, da nekaj več. Mama pa je eno srečo, da sva šla menjat dinarje pred odhodom. Sicer dinarjev niso zamenjala, sva šla pa mene pekarne in vidva tako not. Bureke in so bila tako, ma daj vzem, saj nikoli ne veš, kdaj ti prav pride. No, očitno bo zelo prav prišel. Ja. Ste kva isto dobro, da babi za naje skrbi. Ja, hvala babi za tele piškote, še kako prav bojo prišli danes. Glej, koliko smo lepo na sončku. Kaj češ lepega na nedeljsko popoldne? Če se lahko še v 2 oziroma 3, 4, 6 urah lahko še en fajn sprehod narediva. Sicer med mejo nazaj pa sem, ampak glej, nahodila se pa boš. No, ker imamo pa že toliko cajta tle na meja, ne? Pa lahko mičkam poveva še, kako je z vstopnimi pogoji nazaj za proti Sloveniji, ker ste naja ful spraševali na socialnih omrežjih. Na Hrvaškem smo načeloma samo v tranzitu, ampak drugače Hrvaška zahteva isto PCT pogoj in v bistvu cepljenje velja samo 365 dni, tako da dajte biti previdni. Ostalo pa nič, saj tle na srbski meji so nam sam poskenirali, Slovenija pa se veste, no, mislim, da trenutno imamo do februarja vsi cepljeni. Ja, v bistvu cepljenje bo veljalo 9 mesecev samo, ampak šele po 1. februarju. Je pa hiter test, to je še izjemno, hiter test velja samo 24 ur.
Tako da v bistvu vsi, ki so se testirali, so se mogli danes zjutraj testirati, zato da bodo lahko prišli v Slovenijo brez karantene. Pa še eno sestavino rabite za prehod moje fulcajta. Predvsem fulcajta. Ampak je prav fleten tele v Ful je poletje, parcu, mislim, da. 15 stopinj je tako lušten, pa po mojem bom vitamina D za cel leto naprej dobila. Tako da, kaj češ boljšega? Se veste, ko imava midva rada sončne zahode. So rekla, da ga bo kar tle počakal. Pa sonček, mi smo še zveri kle že 3 ure, pa sploh se ne premaknemo. Po dobrih 5 urah čakanja smo le prišli na vrsto, da nas pustijo čez hrvaško mejo. Včeraj je bila res dolga pa naporna pot domov. Rabili smo kar 11 ur pa pol, tako da v bistvu pol na tisti točki smo tudi nehala snemati, ker prišli smo domov ob 1 ponoči in ob 6 smo imela že službo, tako da nisva se prav pretirano veliko naspala. Zdaj, kaj pa je bila fora, da smo toliko cajta rabili? Ja, v bistvu na srbsko-hrvaški meji so pregledovali čisto vse. Pač enemu busu pred nami smo videli tudi, da so pregledali prav kovčke od vsakega potnika. In ja, valjda, pa se posledično tudi ful zavleče. V bistvu, tisti bus pred nami je bil 1 uro pač na sami meji. Mi smo imeli ful srečo, pa nam niso praktično nič pogledali razen osebnih dokumentov. In ja, pol se je pojavil še en problem. Kot sva že omenila, tele hitri testi na slovenski meji veljajo samo 24 ur. Tako da nekateri iz naše skupine so se šli testirati že pač en večer prej, recimo ne vem, ob 8 zvečer se mi zdi, in jim je, ker smo toliko cajta se vozili, že potekel test. In so se valjda vsi tresli in valjda bojo mogli v obvezno karanteno. Imeli smo pa pol ful srečo, ker v bistvu za vstop v Slovenijo nam je pač dečko pregledal samo QR kodo, se pravi pomembno je bilo samo, da si jo imel, ni jo pa nič poskeniral, tako da bi vedel, a dejansko pač je veljavna ali ne. Tako, vse v lepi veri, a ne? Ja, tako da v bistvu pol cel bus je normalno prišel čez mejo in na srečo ni bilo nobene karantene. Če pa povzameva to potovanje po Beogradu, pa v bistvu z enim stavkom bi lahko samo rekla, da so se prvič počutila, da so v letu 2019, po letu 2019. Pač res so na nek način hvaležna, ker zadnji 2 leti so se res ful merkala, dosti sama zase držala tudi na potovanje, kot ste videli, so več ali manj, mislim, ne več ali manj, sva hodila sama in ja, niti ne veš, da lahko obstaja še nek ta star način življenja, kar pa sva tukaj, bom rekel, doživela in se veseliva in koliko mi čakava, da se tudi v Sloveniji in povsod drugje po svetu mogoče nekako vrnemo na te stare tire. V staro normalnost. Tako. Kot lahko že sami sklepate, prišli smo do zaključka daily vlogov iz Beograda. Na tej točki bi vas res iskreno rada prosila, da spodaj v komentar napišete, kako se vam je zdel ta način, se pravi snemanja teh daily vlogov. Lahko tudi pač napišete kakšno kritiko, res naju zanima vaše iskreno mnenje. Pa še eno ful veliko prošnjo imava, željo od vas. Trenutno se nahajava na 950 naročnikih najinega kanala, kar pomeni, da nama jih manjka samo še 50 do tiste magične in za YouTube zelo pomembne številke 1000 naročnikov. Tako da res vas lepo prosim, če še niste naročeni na najin kanal, dajte stisniti subscribe oziroma naroči se gumb, je zastonj, pa nič ne grize. Tako da res probava še do rojstnega dneva tega kanala, ki je konec januarja, dosež tisto magično številko. Tako da res prosim, naročite se. To je to od naju, to je to od daily vlogov iz Beograda in se vidimo v vseh naslednjih vlogih. Čau, čau! Čau, čau! I'm losing sight 'cause I am falling. I'm so deep down, and it's not a lie.